Dobri prodajni rezultati so ključnega pomena za vsako podjetje, kajti le tako lahko podjetje obstane na tržišču in se uspešno razvija. Si tudi vi želite, da bi vaš produkt ali storitev videlo in kupilo čim več ljudi? Torej morate vedeti, nihče ne želi sedeti in brati neskončnih prodajnih besedil, vsak si rajši ogleda video. Kar 90% informacij, ki jih dobijo naši možgani, je vizualnih. Dokazano je, da obiskovalci ostanejo dlje časa na spletni strani, če ta vsebuje video. Video pomaga izboljšati SEO, uporabniki družabnih omrežij pa ga delijo pogosteje kot ostale vsebine. Explainer video je priročno orodje, s katerim lahko dosežete veliko število ljudi. Vaš produkt ali storitev pa lahko predstavite na razumljiv način v nekaj minutah ali celo sekundah. Z lahkoto ga objavite na spletni strani, YouTubeu, družabnih omrežjih ali pošljete po e-mailu. Ne odlašajte, povečajte možnost prodaje za kar 64%. Naj bo video vaše orožje za povečevanje prodaje.